Spoštovanje avtorske pravice mi pomeni neko zrelost družbe, pomeni mi spoštovanje in pomeni mi določeno mero poštenosti. Zaradi tega, ker avtorsko delo, tako kot vsako delo, zahteva trud, zahteva čas in jaz sem mnenja, da mora biti vsako delo spoštovano in nagrajeno. Na žalost ali pa na srečo je tako, da bomo glasbeniki lahko ustvarjali glasbena dela samo, če se bo spoštovalo avtorsko pravico. Ja, pri digitalizaciji je pa tako, da ljudje še vedno največkrat mislijo, da če je nekaj v digitalni obliki, da je zastonj. Ampak na žalost moram povedati, da digitalnega kruha za glasbenike še niso iznašli. Brez slovenske pesmi ni slovenske identitete. Spoštujmo avtorsko pravico.